Italijan nov poraz v sami končnici, tisto, kar se najbolj bali, pa se je ravno zgodilo, Elektra je imela znovu sijajni šoferski večer. Mi smo izgubili zaradi sijajnega šoferskega večerja Elektre. Jasno je, zakaj smo izgubili to tekmo, jasno je, zakaj smo izgubili od Heliosa in Vlaškega in jasno je, zakaj smo izgubili tudi ostale tekme. To je meni vse jasno in ostavno mi smo v tej ligi to, da naredimo ligo zanimivo med tem, ko nastavno zmagati ne moramo. Jaz se ne bom več s takim analizom ni prvistim ukvarjal, naše je da igramo pošteno in ne bomo pošteno do konca. Druga stvari pa ne mora remontirati. Jednostavno, Elektra zna igrati obrambu, igraju mehko, brez dotika, brez kontakta, u tom dobiju faule, na tom ko mi igramo grobo in dobiju faule, isto je stavljeno napadu, torej mi ne znamo iti prodor in poloviti, vedno faul napadu, na drugoj strani pa tudi ne znamo ostaviti, recimo Zagorsko vrena prodor, tako da bo mogo tudi malo nekatere druge stvari raziskati, ki jih zaenkrat ne razumem. Se boste uspeli pobrati do srede, ko pride v Kruševec ekipa Heliosa? Jaz upam, da bomo 20 pik boljši in da bomo zmagali.